Tako, pa smo ga končno dočakali. No, tukaj poleg mene sedi naš današnji glasbeni gost, Anže Živjo. Član skupine Gadi, to sem že prej povedala. Anže, jaz sem te že prej vprašala, kako si, pa še našim gledalcem in pa gledalkem povej, kako se kaj počutiš na naši televiziji? Ej, v redu, ko pridem na Golico, se moram že fajn potreniram, da bom začel govoriti, vsi ste zgovorni, tako da to je meni zelo všeč. Pa se malo potreniram, predem pridem, evo, odkole veter, kaj zdaj. No, super. Moram tudi jaz povedati, da je že zelo zgovoren, tako da danes nam že pred oddajo ni bilo dolg čas, mi imamo vedno radi take zgovorne fante, ne? Predvsem pa simpatične pa mlade, ne? Anže, kakšni namenom si ti danes prišel k nam? Kaj sem prišel? Več stvari bojo dolg časa tukaj, ne? Ja, lahko do konca vdaje. Jaz mislim, da naši gledalci in pa predvsem gledalke ne bodo imeli čisto nič proti. Se bomo imeli fajn. Prišel sem predstaviti CD ploščo, našo prvo CD ploščo, mali informaciji, kako bomo proslavili tole CD ploščo. Kaj ta zgoščenka, ne? Jo bo kar pokazala. Jaz bi bil za CD market noter. Sem povej. V glavnem CD ploščo, z naslovom Poslovni oglas. Na nej je 15 skladb, valčkov, polk, malo zabavni ritmi. Tako da mislim, da bi se za vsakega najdel ta prava skladba oziroma ta prava zvrst. Kaj še povem? Še ti me vpraši, kaj moram povedati? Ja, povej, kar sem jaz že povedala, da danes, če naročijo to zgoščenko, prejmo jo tudi vaše podpise zraven. Torej, vsi trije fantje se bodo podpisali oziroma jaz imam to zgoščenko, ki je že podpisana, je ta zame. Original podpisi, ta je tvoja. Super. Kje sta postali dva fanta danes? Malo preveč me vprašaš, ne vem. Slišali smo se, zjutri smo se slišali, vsak je šel svoja pota, ne vem, mislim, da malo enega je še celo nekaj na Štajersko reka. Zdaj, te tretjega pa ne vem, tako da bom jih pa pol poklicil, da sem je dobro spomnil, da jih imam pred nadzorom. No, super, poslali so tebe. Verjamem, da boš uštimal vse tako, kot je treba in pa da boš upošteval navodila, ki si jih dobil od ostalih dveh fantov. Točno tako, vse. No, povej mi, koliko časa je nastajala ta zgoščenka? To je pa že kar res malo del časa, tako da smo resnično ponosni pač na ta izdelek. Da smo se malo bolj pojavljali na sami sceni oziroma festivalski sceni. Je nekje dve leti, drugače pa skupina Gadi že obstaja malo dlje in v bistvu to so res prve skladbe, od prvih do najnovejših skladb, zato je pač tudi 15 skladb na samem CD-ju. Nastavljajo pa res malo dlje časa, ampak je pač veselje pa vznemirjenost toliko večja, kot smo ga zdaj dobili. Imaš ti kakšne skladbe, ki so ti bolj všeč, malo manj ali so ti vse nekako enako všeč? Tako, drugače, jaz sem osebno raj polke. Polke imam, polke bi vedno špilil, ker mi dajo eno fajn energijo. Je pa tudi res, da valčki, te pa takrat, ko se moraš malo umiriti, jih je fajn zašpilati malo za dušo. Sicer pa, normalno, skladbe so mi vse všeč, če ne jih ne bi bilo na CD-ju, tako da mislim, da se bo za vsakega našel nekaj. Kdo vam pa piše besedila? Besedila nam piše, nekaj besedil za nekaj skladb je prispevala Mateja Mohar. Poslovni oglas, besedilo je delo Jožeta Umeka, tako pač tudi melodija in aranžma. Drugače pa ostale skladbe smo pa v bistvu sami, razen še pojdi z njim, evo pa Urška Klobučar iz ansambla Petra Finke. Je kakšna skladba, ki mogoče tebe, ki si ravno danes tukaj, veže na kakšne spomine? Je kakšna skladba prav izrazito tvoja? Pač vsaka skladba, ki sem jaz melodijo naredil oziroma besedil, te normalno spominja nekaj oziroma je del nekega tvojih izkušenj oziroma pač dogodivščin. Tako da ja, je Baby je in Igra denarja, obe dve sta tako malo plot razmišljanja oziroma dogodkov, ki so se pač vrstile skozi življenje. Da sem to tako rekel, kot da sem že 60 let star, da sem že ne vem kaj čez del. Ne, pač vsako en vtis narediš po svoje, ga ni nič prišlo z tistega momenta, ampak se vse veže na kakšno izkušnjo. Tako.
Ja, trije fantje, mladi ste tukaj, ja? Zdaj, ki si omenil, da tako govoriš, kot da si 60 ja. Let star. Koliko časa pa že obstaja, oziroma ste vi že prijatelji od otroštva? Tako, z Davidom so v bistvu že iz osnovne šole, kitarist David Novak, z ostalim članom Primožem Milovarjem, pa zdaj v bistvu skupaj igramo nekako 2 leti. Tako da ta zasedba bo januarja, ja, januarja bo šele 2 leti. Super se ujamemo, fajn se imamo, tako smo prijatelji tudi pač zasebno življenje in se imamo res fajn, fajn. No, to je lepo slišati, da ste tudi zasebno prijatelji, potem ja. Verjetno to združite še na odru, ne? In se to kaže točno tudi tako. Navzven, dodatna energija. Super. Gremo da kar na skladbo, ne? Da se mal predahneva. Kaj bo poslušala? Kar povej. Napovej se, oziroma napovej. To sem že v frišnem smo že napovedovali, ker se nismo mogli zmeniti, kako bomo pač napovedali skladbo. Jaz bom čist preprosto povedal, baby, samo za vas. In pa poslovni oglas. Ja, poslovni oglas. In fit. Znam gumo zamenjati in rože zalit. Pa mačko počišem, popravim sifon. Pokličte na moj telefon. Saj ne, da se hvalim, a boljšega ni. Izkušen, poslušen, na voljo vse dni. Poliram, masiram, večerjo naredim, vam berem in z vami zaspim. Ste same prezrte, zgubljene, obvezno pokličite mene. Mojster za vsake probleme, servis za punce in žene. Mojster za vsake probleme, servis za punce in žene. Sem čudež narave, zaupajte mi, pri meni po cini se sreča dobi. Ko mrak se spusti, vas odpeljem v raj, pred zoro vas vrnem nazaj. Ste same prezrte, zgubljene, obvezno pokličite mene. Vsake probleme, servis za punce in žene. Mojster za vsake probleme, servis za punce in žene. Vsake probleme, servis za punce in žene. Tako skupina Gadi in pa poslovni oglas, no v moji družbi pa še vedno Anže. Anže, mi da sa to zgoščenko nekako predstavila, koliko skladb je gor, malo sva povedala o teh skladbah. Še enkrat naj povem, da vsi tisti, ki se boste danes naročili na ta poslovni oglas, torej na njihovo zgoščenko, boste poleg prejeli tudi njihove podpise, torej vsi trije fantje se vam bodo podpisali. Anže, povej mi, pripravite kakšen koncert? Točno tako. No, kako sem ugadila, ne? Ful dobro. Pač, da bomo proslavili tole izdajo, bomo 4. decembra pripravili 2 koncerta. Uh-huh. Eden bo ob 4. uri popovdne, eden pa ob 8. zvečer.
kaj lahko povem. Vmes se bo malo kot presenečenje. Kje pa bo ta koncert? Bom še vse povedal. V redu. Pazi, kaj imam jaz to vse v glavi, kaj moram zapovrstiti v vrstni red, kaj moram povedati. V redu, te ne bom motila. V glavnem poskrbeli smo za en presenečenje, tako obisk enega od svetih mož bo. Potem, kaj moram, pozabil sem, če si mi smeš, normalno narodem je. Hočem povedati, v redu. To bo v kraju Dolsko, v kulturnem domu Dolsko. Ure sem povedal, ob 4 popoldne pa ob 8 zvečer. Z nami bodo še Modrijani, Naveza, Vikend, Donačka, Jodel Express, Vihar. Mislim, da sem nobenega več pozabil. Cel žur bo. Se bo zavleklo do jutranjih ur? Jaz upam, oziroma ker mislim, da se bo. Se bo, ne. Voditelj bo kdo? Ne vem, če jo poznate iz Gulice, Maja Oderlap. Poznamo. Maja. Super. Bo zagotovo zanimivo, zabavno, ne? Super bo. Kje se pa da kupiti vstopnice? To verjetno zanima naše gledalce, Tako, ja. Lahko jih naročijo na elektronskem naslovu mladi.gadi@gmail.com, kjer samo pač pripišejo naslov, kamor pošljemo vstopnice. Ali pa na prodajnih mestih. To pa so OMV Dol pri Ljubljani, OMV Litija, Rondobar, Senožetih. Potem gostilna Mangan v Ihanu oziroma v Domžalah. Mislim, da nisem spet nič pozabil, ja, da je to. Skratka, skoraj povsod, ne, bi lahko rekla. Boste mogoče to združili že tudi kot prednovoletni žur, ne, zdaj vsi vemo, veseli december pa to prihaja. Mislim, da je kar cel december, ja, in prednovoleten žur, tako da normalno. Mislim, da začel se bo december, se bo začel z našim koncertom, potem pa vse do novega leta, da se žura. No, v redu. Janže, kaj bi še za konec povedal našim gledalcem, gledalkam? Kaj naj povem? Vprašaj me kaj, jaz sem spet pozabil. Lepo jih pozdravi, jaz mislim, da bodo tega najbolj veseli. Lepo vas pozdravljam, pozdravljam vas pa z eno pesmi oziroma videospotom. Zdaj bom pa prav povedal, pa je resnično Baby in neposlovni glas, kot je prej bil. Baby. Rad bi peljal k sebi te, brez besed z dotiki le, melodija dvih telis, spremljala bi na impli. Sreči jutro se zbudi, ko pogledam te v oči. Noc valovi brez meja, plula ko sva ljubila. Se zbudim.